Današnji recept je mandulat. Mandulati. Slovenski turški med, primorski mandulat. Zanj potrebujemo glukozni sirup, nič lažjega. S 150 ml vode dodamo žlico limoninega soka in 300 g sladkorja. Zmes zavremo in pustimo vreti 10 minut. Skoraj vre. Nato prelijemo v steklen kozarec in pustimo do naslednjega dne. Glukozni sirup, zapremo. Tako bo izgledal jutri. Tako bo jutri. Ta je narejen že pred dnevi. Zdaj jaz lupim 250 gramov pistacij. Potrebujemo 700 gramov različnih oreščkov, med katerimi sta najpomembnejša pistacije in domači orehi. Oreščke in razmerje med njimi izbiramo sami po okusu. Priporočam tudi lešnike, mandlji so lahko olupljeni ali neolupljeni. Važno, da dosežemo količino 700 gramov. In razliko še mandlje. Dobro. Oreščke damo na pladenj in pladenj v pečico na 120 stopinj. Zdaj moramo plesati. Štiri stvari naenkrat. Oreščke v pečico. 360 gramov sladkorja. 120 ml vode. In 30 gramov glukoznega sirupa. To je približno ena žlica. To zmes damo prvo na ogenj, ker potrebuje največ časa, da se segreje na 144 stopinj. Dodamo 240 gramov. Ta je od našega soseda Danilota. Zelo pomembno je, da so sestavine najboljše kvalitete. Pomešamo. K 60 gramom beljakov dodamo 30 gramov sladkorja. Tu imamo 60 gramov beljakov, 30 gramov sladkorja. Beljake stepamo v trd sneg. Še malo in smo, ampak od tega trenutka dalje sledimo več delov naenkrat, in sicer beljake stepamo do trdega. Med segrevamo do 125 stopinj Celzija, sladkorno zmes na 144 stopinj Celzija. Oreščke segrevamo na 120 stopinj zato, da temperaturna razlika ne bo prevelika, ko jih bomo dodali mandulatu. Prvi bo željeno temperaturo dosegel med. Med in sladkorni sirup vlijemo v tankem curku v stepene beljake.
Nato še sladkorno maso. Tle moramo biti zelo hitri. Ti veste, zakaj so topli? Samo zato, da ne naredimo preveč razlike, temperaturne razlike. Potrebujemo še dve hosti. Eno damo na dno. Pekač predhodno obložimo s peki papirjem. Sicer bi se masa ob robovih zalepila na pekač. Dobro, poteptamo, da se izloči ves zrak. Mandulat pokrijemo še z drugo hostjo in nato še s peki papirjem. Ga obtežimo z ravno desko, na katero položimo še nekaj kilogramov, na primer sladkorja ali moke. Pustimo čez noč v hladnem rezali. Jaz imam vse po meri, zato ker to delam že leta. Ampak, če si prej pripravite, bo vse v redu, bo dober pekač, bo dobro... Dobra kostja in dobra vtež. To pustimo, damo še kakšen kilo sladkorja na vrh in pustimo do jutri. Jutri bo čisto nared. Taran! Najprej bomo robove odrezali. Paziti moramo, da ostane hostija čista, zato si pomagamo s peki papirjem. Pazi. No, robove lahko bo jaz samo malo izabila, da vam zrežem samo malo. Zdaj ne vse pojesti, ne morate toliko. Košta. Je videti zeleno pistacijo. Nož večkrat operemo. Je dober? Ja. O, je dober. Na pol, približno. Da ostajajo kosi čisti, operemo pogosto nož. Wow. Buonissimo. Iz peki papirja izrežemo primerne kose.
A ni to lepo darilo?